Živja. Nov let je pred vrati, za mano je pa eno zares super noro leto. V glavnem, zgodilo se je toliko enih stvari, da se mi zdi, da je čas kar poletel meni, kakor da bi en pritisnil na fast forward. Z Majo sva bila v Parizu, kolesaril sem v Dolomitih, bili smo na Siciliji, kupil sem novo kolo, udeležil sem se 9 kolesarskih dogodkov, ustvaril sem YouTube kanal, v glavnem, skozi se je nekaj dogajalo in nikoli ni bilo dolg čas. Moram pa reči, da sem v vsaki stvari letos res prav užival. Če bi se mogel odločiti, kaj je bila moja najljubša stvar, bi mu kar velik problem. V bistvu se sploh ne bi mogel odločiti. Res, vse je bilo super. Trening za danes sem že naredil, v bistvu ni bilo nič posebenega, naredil sem 1 urico pa pol cone 2. Ponovadi imam v sobotah 3 ure cone 2, ampak za danes sem se odločil, da bo majčkeno drugače, da gremo še ven, da grem na en sprehod in da naredimo en izlet do Slapu-Šum, tako da se imamo fajn tudi majčkeno na lepem vremenu. Bom pa spotoma povedal tudi majčkeno v planih, ki jih imam za drug let, tako da pojmo. Po dolgem času je majčkeno lepšo vreme, zdajle en teden je bila kar megla več ali manj, tako da prav paše biti zunaj. Kaj je bilo tebi najboljše letos? Pa res, kaj je bil to moj daril za rojstne. Super daril. Kaj pa tebi? Sicilija, Sicilija. ker je bilo tam morje, pa smo se kopali. Ful je bilo fajn. Zakon je bilo, ja. Zdaj gremo pa do Slapu-Šum. Maja je ta prvo rekla, da verjetno ne bo vode. Zdaj bomo pa videli, a je, a ni. Sliši se, ja. Zastonj tuš. Zastonj tuš. Pa naredimo še kakšen posnetek z dronom. Evo, Aljaž je poskrbel še za to, da imamo malico. A nista ista? Daj šopko. Palčka, A ja, no bom jaz tega, prav. Hvala. Še do Jamen, ko smo prišli, evo. Sicer majčkeno golfamo, smo z avtom, ampak smo prepozni, da bi šli peš danes, bo kmalu tema. Kar se pa tiče planov, je pa tako. Mislim, da moraš imeti za sezono vsaj en večji cilj. Zato, da vsaj pri meni je tako, da me tisti cilj pol motivira, da z veseljem delam treninge, pa da tudi takrat, ko je mogoče majčkeno težji, se vsaj glih spravim trening narediti. Zato, ker vem, da pol, ko bo tisti dogodek prišel na vrsto, bom vesel, da sem vse treninge tudi naredil. Valjda pa ni nujen, da je cilj povezan s kolesarstvom,
Lahko je čisto ena tretja stvar, važno je samo, da te zmotivira, pa da te na nek način prisili v dobre navade. Moj večji cilj za to sezono je bil maraton v Dolomitih. Nanj sem se tudi prijavil, ampak žal nisem bil izžreban, tako da sem mogel najti en drug cilj. To je zdaj Istra 300, kdor ne pozna. To je maraton v Istri, dolg je 300 km, pa ima več kot 5000 višincev. Bo kar huda, ampak mislim, da mi lahko rate. Evo takole, pa smo nazaj na toplem. V glavnem ja, moj plan za 2024 je Istra 300. Če sem čisto iskren, me je kar majčken strah, ampak probal se bom dobro pripraviti. Ko bom tam, se bom pa potrudil po svojih najboljših močeh. To je pa tudi vse, kar lahko naredim. Kar se pa tiče drugih eventov, je pa isto kot letos. Ko bom videl, da mi je en event ustreza, pa da imam čas, se bom prijavil nanj, pa bom šel. Letos je bilo tako čisto super. Za danes je to. Hvala, da me spremljate. Če me še ne, se mi pridružite. Siguren bo spet en zanimiv let. Tako da se vidimo. Živ!